Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Letos so v Vrbini začeli pripravljalna dela za gradnjo odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. To in morebitna izgradnja novega jedrskega bloka v Krškem sta bili med drugim tema zaprtih pogovorov ob nedavnem vladnem obisku. Kot je za javnost povedal predsednik vlade, so obnovljeni pogovori s Hrvaško. Skladišče radioaktivnih odpadkov z enim zabojnikom, to pomeni hrambo polovice odpadkov, ki so obveza Slovenije, bi stalo dobrih 157 milijonov evrov. Če bi zmogljivost povečali še za hrvaški del odpadkov, bi bil strošek gradnje dobrih 178 milijonov evrov. Začetek gradnje je predviden v novem letu, a danes še ni znano ali skupaj s Hrvaško. Zelo aktivno vlada na tem problemu dela. Zavedamo se, da je treba tukaj biti aktiven, kajti v prihodnjih letih bo morala biti dorečena rešitev in veseli me prav to, da smo uspeli obnoviti dialog s sosedno državo na ravni ustrezne komisije in da trenutno pogovori in tudi naše načrtovanja tečejo v pozitivno smer. Politika, ki sprejema koncept razvoja energetike običajno na rešeno težavo jedrskega odlagališča, veže morebitno gradnjo drugega bloka jedrske elektrarne v Krškem. Stroka meni, da bi bil že čas za sprejem načelne odločitve, da bi se lahko začeli vsi potrebni postopki, vključno z referendumskim odločanjem državljanov. Zagotovo to ni nekaj, kar bomo reševali v mandatu te vlade, je pa zelo pomembno, da glede tega dosežemo nek širši družbeni in pa tudi strokovni konsens. In tako kot sem že pred leti dejal, ko sem vstopil v politiko, to ni zadeva, v kateri bi se lahko odločila zgolj ena vlada, o tem se mora odločiti širša strokovna, pa tudi naša širša javnost. V Gen energiji kot zastopniku slovenskega dela lastništva Krške nuklearke imajo pripravljene študije, ki kažejo na upravičenost take naložbe. Dejstvo je, da imamo mi izredno dobre izkušnje z uporabo jedrske energije, da je izredno pomemben miks brezoglične proizvodne električne energije za primerno ceno in seveda na tem gradimo. Jaz sem prepričan, absolutno bo prišlo do te odločitve, kako hitro in kdaj bo pa tudi odvisno od tržnih razmer, pa tudi ali bomo imeli še naprej tako zanesljivo oskrbo, kot imamo danes. Jedrska elektrarna v Krškem je zrasla ravno zaradi zanesljivosti oskrbe, je dejal Novšak. Čiščenje struge Krke v Kostanjevici na Krki se je ob zadnjih padavinah izkazalo za koristno, sicer bi bili nekateri objekti že ogroženi. Imajo pa zdaj na otoku drugo težavo. Narasla voda nosi cela debla, kar ogroža lesene mostove. Pred leti tega ni bilo, a v zadnjem obdobju se dogaja na 14 dni ali ob vsakem večjem vodotoku, da po vodi plavajo debla, se usidrajo pri kakšnem od mostov, za njimi pa se nalaga vejevje, pravijo domačini. Mi trdimo, da je to bobar, ki nam podira drevesa v vodotoke. Ko pride večji naliv vode, porine ta drevesa do mosta, čez most ne more in se tu ustavi. Mi moramo to čistiti tudi po dvakrat na teden, to je neobičajno in tudi stroškovno je to za občino veliko breme. S tem je župan seznanil ministrico za okolje, ki si je ob vladnem obisku Posavja minuli teden ogledala Kostanjevico na Krki. Če bodo zaradi bobrov sprožili kakšne ukrepe, Majcnova ni povedala, je pa seznanila s tem pristojne službe, je povedal Petretič. Obljubila je nadaljevanje čiščenja struge Krke kot enega od protipoplavnih ukrepov. Druga težava lastnikov hiš na otoku je, da jih pri gradbenih posegih omejuje razglasitev kraja za kulturni spomenik. Njegovo podobo sicer vse bolj kazijo nevzdrževani objekti. Imamo pa ravno v petek sklican sestanek v Ljubljani z ministrstvom za kulturo, prav z gospodom Peršakom. Upam, da bomo potegnili to nekaj mrtve točke, sicer bo ta otok izumrl. Nekaj bo pač sedaj potreba narediti in na poplavni varnosti in na kulturi. Če to ne bomo mogli premakniti, bo to obsojeno na propad. Kot je bil na propad oziroma razpust obsojen občinski svet zaradi razprti z županom o vračilu denarja od telefonije. Zaradi sumov nezakonitost sklepov o dodatni delitvi telefonskega denarja je župan sprožil tožbo proti občinskemu svetu. Zdaj je prišla razsodba. V vseh točkah sodbe je občina dobila v svojo korist, tako da ta primer se sedaj za nas zaključen. Spornih 200 tisočakov, ki so vsta čas ležali na podračunu občine, je zdaj vključenih v proračun za leto 2018 in jih bodo porabili za urejanje infrastrukture na območju občine. Nadaljujemo v Šmarješki občini. Tamkajšnji občinski svetniki so na zadnji redni seji še enkrat več izrazili nasprotovanje načrtovanemu poteku tretje razvojne osi v srednjem delu.
Čeprav so to v minulih letih storili že večkrat in sklepe občinskega sveta posredovali pristojnim ministrstvom, njihove zahteve niso padla na plodna tla. Najustreznejša varianta tretje razvojne osi namreč še vedno poteka prav po sredini občine. Šmarješka občina je ena redkih, če ne celo edina, ki si tretje razvojne osi ne želi. A kot kaže, država njenih nasprotovanj ne jemlje resno. Je svetnikom povedal Stane Bajuk in dodal, da prometnica občini ne prinaša nič dobrega. Vsa naša nasprotovanja do zdaj niso obrodila praktično nobenega sada, še zmerem. Če pogledamo nazaj, lansko leto, ki je bila predstavljena študija variant z najugodnejšo varianto, še zmerem poteka po območju občine Šmarješke Toplice in delina dva dela, razvrednoti, prostor, kakorkoli to pogledamo. Občina, ki je sicer pristojnim inštitucijam že večkrat posredovala svoje nasprotovanje in sklepe občinskih svetov, se je mlahavo podala v zgodbo imenju svetnik Tone Bobič. Jaz res predlagam, da celo, ne vem, najamo kakšnega strokovnjaka, pa nam res dober dopis ali pa, ne vem, predlog druge trase. Jaz mislim, da se splača investirati, mogoče tudi nekaj tisoč evrov, jaz ne vem, koliko postane. Ali elaborat, saj je, kot je povdaril svetnik Milan Pajk, pošiljanje sklepov občinskega sveta pristojnim vladnim ustanovam bistveno premalo. Če želimo ustrajati na nečem, prvič, ta zadeva mora biti podkrepljena kaj bolj, kot pa z 10 stavki in večkrat poslana, pa če tudi je isto besedilo. Po razpravi so svetniki z 9 glasovi podprli sklep o nasprotovanju umeščanja tretje razvojne osi preko poseljenega območja občine. Ker to pomeni popolno razvrednotenje prostora, naših naravnih potencialov in bivalnih razmer za bivanje naših občanov. Soglasno podporo vseh 10 prisotnih svetnikov pa je dobil tudi sklep o pridobitvi strokovnega mnenja glede možnosti poteka trase izven območja občine. Upam, da uspemo z argumenti prestaviti to traso. Pridobitev strokovnega mnenja bo treba uvrstiti še v proračun, saj to do zdaj ni bilo predvideno. Občina pa bo tudi v prihodnje aktivno branila interese občanov in občank, še dodaja županja. V četrtek se je v Novem mestu sestal svet županov Ceroda. Na njem so sprejeli za občane zelo pomemben sklep. Cene položnic komunalnih storitev bodo namreč v prihodnjem letu precej nižje. Cilja srečanja sta bila pregled poslovnega načrta Ceroda za prihodnje leto in sprejetje predloga cen komunalnih storitev, to je odlaganja in obdelave odpadkov za leto 2018. Pri oblikovanju cen je bil sprejet pomemben sklep, namreč z 1.1. se znižujejo cene odlaganja obdelave odpadkov za 17% v skupnem efektu, torej obeh postavk skupaj. Glede na oceno poslovanja Cerada v letu 2017 pa? Bo v prihodnem letu pripravljen predlog, ki bo ponovno v odločenju sveta županov, da se med 15% in 20% že plačili iz leta 2017 vrne v naslednjem letu, torej lahko občani računajo nekje do zneska 2 položnic za to področje, da bo tudi vračila. Cilji so doseči skupaj s sodelavci zastavljene količine na strani prodaje in obvladovati stroške, kot smo jih do zdaj tudi v nadaljevanju, kar bo rezultiralo v skupnem efektu znižanja cen v prihodnem obdobju, dobrih 17% glede na letošnje cene. Svet županov je z veseljem pozdravil pozitivno delovanje Cerada v zadnjem obdobju. Dejstvo je, da je tako ukrepi, ki jih je sprejelo samo vodstvo podjetja in seveda so bili izvedeni v letošnjem letu, kot tudi način delovanja vseh družbenic prinašajo rezultate in seveda to bo zdaj se rezultiralo v nižjih cenih za naše občane. Kljub uspešnemu letu in že zastavljenim ciljem za naprej pa je pred podjetjem še nekaj večjih izzivov. Nadaljevanje že začetih in že izkazanih nalog z rezultati na področju emisij in skrbi za okolje in pa predvsem dokončen dogovor na področju investicije v objekt, ki nam bo zagotavljal tudi na dolgi rok stabilno in sprejemljivo ceno za vse občane. Vsi današnji sklepi na svetu županov so bili sicer sprejeti soglasno.
V sklopu letošnje novoletne akcije zavarovalnice Triglav za boljši jutri so v krški območni enoti svojo donacijo sevniškemu zdravstvenemu domu omogočili nakup novega EKG aparata s spirometrom za preventivne preglede odraslih. Ob tej priložnosti so v hišni galeriji Eskulap odprli fotografsko razstavo in namenu predali nekaj obnovljenih ambulant. Lani v tem času so v zdravstvenem domu dobili novo urgenco v kletnih prostorih, zato so pridobili prostor v nadstropju, kjer so ordinacije. In smo preuredili prostor za psihologa, za skupnostno psihiatrično obravnavo. Dve referenčni medicinski sestri imata svoje prostori. Ultrazvočno soba za preglede ultrazvoka smo preuredili in pa tudi logopedinja je dobila svoj kotiček. Urejanje ambulant je stalo 50 tisoč evrov. Referenčna ambulanta, kjer bo novi EKG, je namenjena preventivnim pregledom, saj Posavci izstopajo po boleznih srca in ožilja. Preventivna akcija za boljši jutri v največji slovenski zavarovalnici teče četrto leto. A mi se gremo to skozi celo leto, ker tudi mi izhajamo oziroma se preko družbene odgovornosti trudimo, da vračamo v okolje, iz katerega izhajamo, podpiramo projekte, ki so dolgoročne narave in pa koristijo lokalne skupnosti. Vsem občanom bo zelo koristil tudi v novem letu vzpostavljen status urgentnega centra v Sevnici. Čakamo vzpostavitev dispečerske službe in takoj na to naj bi Sevnica dobila pilotsko okolje za satelitski urgentni center. Obljubili so, da bomo lahko v letu 2018 ločili družinsko medicino od nujne medicinske pomoči. Zdravstveni dom Sevnica je bil pred 22 leti prvi v Sloveniji, ki je svoje zidove namenil galerijski dejavnosti. Fotosekcija Društvo Trg zdaj razstavlja 40 del. Med njenimi najbolj dejavnimi člani je predsednik Ljubo Motore, ki že 50 leti ustvarja fotografski arhiv pomembnih dogodkov in krajinskih sprememb v občini. Odločil se je, da vse svoje premoženje, ki je v negativih, se pravi še iz analognih časov, podarim sevniški knjižnici, vključno s svojimi fotoaparati. Proslavo ob novih pridobitvah v zdravstvenem domu so s svojim prepevanjem okrasile vilinke. V šentjernejski občini ta čas pospešeno gradijo eno najbolj težko pričakovanih naložb zadnjih let – novi vrtec. Prag lesenega montažnega objekta bodo malčki predvidoma prestopili spomladi prihodnje leto, drugo fazo izgradnje vrtca pa naj bi končali še pred začetkom prihodnega šolskega leta. Po začetnih zapletih v postopku izbire izvajalca, ko je občina zaradi zahtevka za revizijo vse prispele ponudbe na prvi razpis zavrnila, drugi pa se je odvil brez zapletov, zdaj dela potekajo nemoteno in po terminskem načrtu, pojasnjuje direktor občinske uprave. Dolgo pričakovana naložba, torej izgradnja vrtca 1 in 2 Šentjerne, naložba, pri kateri se upoštevajo okoljski vidiki, je končno zaživela. Vsa zemeljska in betonska dela za prvo fazo vrtca so že končana. Trenutno potekajo pa montažerska dela, torej ta, bom rekel, gradnja oziroma sestava lesenega dela objekta. Po izgradnji prvega dela vrtca občino čaka še pridobitev uporabnega dovoljenja, kar naj bi se, tako Hudoklin, zgodilo sredi marca prihodnje leto. Po preselitvi otrok iz starega vrtca se pa začne druga faza. Ta bo predvidoma končana do konca avgusta. Šentjernejski malčki z izjemo enote na Orehovici bodo po končani izgradnji obiskovali vrtec pod eno streho. Vsi si tega želimo in vsi delamo na tem, da bo v naslednjem, bom rekel, šolskem letu temu res tako. Novi vrtec po finančni plati predstavlja eno najvišjih naložb v zadnjem obdobju. Torej, sama investicija je torej na osnovi odpiranja ponud dobrih 3 milijone neto, torej 3 milijone 100 plus DDV. Kot je znano, je občina za novi vrtec pridobila skoraj 1,2 milijona evrov nepovratnih sredstev Eko sklada, kredit v višini 2,3 milijona evrov pa bodo odplačali čez 20 let. Brez igre in športa v otroških letih pač ne gre. Otroci pa za vse to potrebujejo prostor.
V Dobu pri Šentvidu so ga našli in z odprtjem novega igrišča ob gasilskem domu poskrbeli, da se bodo otroci lahko mirno družili in igrali. Zgodba o igrišču se je začela uresničevati pred 3 leti, ko so vaški gasilci v sodelovanju z Ivanško občino odkupili zemljišče ob gasilskem domu. Samo gradnjo smo pričeli letos, mislim, da meseca junija, z vsemi papiri in urejanjem pa približno eno leto. Novo igrišče je bila želja krajanov dolga leta. Zelo intenzivno se ukvarjajo z različnimi športi, predvsem pa želijo športno dejavnost prenašati iz mlajših na starejše oziroma iz starejših na mlajše in to jim tukaj kar imenitno uspeva. Zato so krajani pomagali tudi pri gradnji. Občina je krila stroške, napravila razpis, krajani pa so z vsakodnevnim delom in z nasveti pomagali izvajalcem, da so bili roki res kratki in da je končni izdelek oziroma da je dokončan projekt res tak, kot so si ga želeli. Z igriščem so zadovoljni tako v občini kot krajani. Kot športnik se malo spoznam tudi na športne objekte in kot vidim, nam je imenitno uspelo. Zadovoljni so otroci, zadovoljni smo pa tudi mi, starejši. Otrokom pa je nasmeh na obraz narisal še Miklavš, ki jih je obdaroval, a najlepše darilo za vse skupaj predstavlja novo igrišče. V nadaljevanju novic tedna bomo videli, kdo so prejemnice srebrnega znaka za delo v zdravstveni negi. Družili se bomo z učenci na dobrodelnem bazarju in Dedkom Mrazom ter se podali v svet baletne pravljice. Najprej pa v načrtih s samostanskim delom Valvazorjeve knjižnice. Krško je med tistimi 18 v Sloveniji, ki je pred dnevi prejela naziv Branju prijazna občina. Podeljujejo ga Zveza splošnih knjižnic, Skupnost občin Slovenije in Kulturno ministrstvo. V letu 2018 bodo v Krškem začeli z obnovo samostanskega dela Valvazorjeve knjižnice in zgradnjo prizidka, ki bo prinesel potrebne dodatne funkcionalne površine. Naložba je ocenjena na 4,3 milijona evrov. Tako bo ostalo dovolj prostora tudi za dragoceno kapucinsko knjižnico, ki so jo predstavniki tega reda zdaj prepustili v varstvo občinski knjižnici. Dogovorili smo se, da v bistvu ta dediščina pripada Krškemu, pač okolju, kjer se vsa ta leta to obsežno gradivo tudi ohranilo. In predvsem zaradi tega, ker ni bilo popisa te dediščine, ni bilo popisa knjig in ni bilo popisa umetniških del, je zdaj v bistvu eno leto trajalo, da se je ta popis pripravil. Temeljni kamen za kapucinski samostan v Krškem so postavili leta 1640. Knjižnica je nastajala skozi stoletja. Dragocenih del občini niso prodali, ampak predali brezplačno. Tudi samostanskega dela, ki so ga lani skupaj z vrtom občini prodali, niso prodali po dejanski tržni vrednosti, ampak po nižji in sicer za približno 300 tisoč evrov. Osnovni pogoj bratov Kapucinov je bil, da se v teh objektih ohrani neka mirna kulturna dejavnost, ker niso želeli, da bi dobili kak drug namen. Same knjige in pa umetniška dela je bilo dogovorjeno, da so pa pač v naši brezplačni uporabi, so pa v bistvu ohranili in želeli ohraniti pa lastninsko pravico nad knjigami. Nekaj primerkov dragocenih knjig se je namreč v preteklosti zaradi neprimernega ravnanja izgubilo. Kapucinska knjižnica po svoji vsebini odseva poslanstvo tega reda, ki je nastal nekaj let po znamenitih protestantskih tezah Martina Lutra in je zapovedoval uboštvo, molitev, molk in samoto. Samostan v Krškem je bil ukinjen leta 2007 in v slovenski kapucinski provinci ostaja le kot kraj navzočnosti. V društvu medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Novo mesto so letos podelili 4 srebrne znake svojim stanovskim kolegicam. Prejmejo ga najbolj zaslužne in delovne medicinske sestre, ki s svojim delom izstopajo v svoji sredini. S požrtvovalnim delom so se letošnji srebrni znak prislužile Sonja Seničar, Marijana Laurič, Anica Gašpršič in Kerstin Kodrič. Priznanje mi zelo veliko pomeni. Zaradi vsega dosedanjega dela in tudi je izziv za naprej,
Pomeni pa tako meni, kot sem mojim sodelavkam in sodelavcem, kajti brez njih tudi priznanja zagotovo ne bi bilo. Tradicija je že kar polnih 12 let, podeljujemo srebrni znak in na nek način se resnično zahvalimo medicinskim sestram, ki so najbolj zaslužne v tekočem letu. Predvsem jih pa morajo prepoznati njihove kolegice in kolegi. Občutek za sočloveka, prijaznost, uljudnost, spoštljivost in komunikativnost so le nekatere od lastnosti, ki krasijo medicinske sestre, vendar jih vsi ne cenijo dovolj. Predvsem moramo začeti pri sebi, kar pomeni, da se moramo sebe ceniti, sebi zaupati, kar se dejansko v naši profesiji že popravlja. Potem pa prepričati seveda tudi naše članstvo, da se začne tudi politično kdaj udejstvovati in pritiskati na naše politike, ker vemo, kdo odloča. Smo v zelo turbulentnih časih in od medicinske sestre se pričakujejo predvsem nove naloge, nove obveznosti in če hoče medicinska sestra tem trendu slediti, mora predvsem imeti znanje, izkušnjo in moč, pa tudi vrednote, ki oblikuje njeno profesionalno osebnost. Prihodnji izziv za novomeško društvo, ki ima krepko prek 1000 članic in članov z Dolenjske, iz Bele krajine in Posavja, je narediti čim več na področju izobraževanja kadra. V kulturnem društvu Trebnje so pred kratkim predstavili nov občinski zbornik z naslovom Nadškof Šuštar v spominu Slovencev. V spodnjih prostorih Baragovega doma pa sočasno poteka razstava o življenju in delu nadškofa Šuštarja. Leto 2017 se bo v spomin Trebancev zapisalo kot leto kulture, v sklopu katerega so člani kulturnega društva v kratkem času sestavili zbornik besedil o trebanskem rojaku nadškofu Šuštarju. Letos namreč mineva 10 let od njegove smrti. Mi smo imeli 1. junija simpozij in takrat je bilo 5 referentov. Nam je pomagal res dr. France Dolinar. In od takrat naprej smo si zadali, da bomo ta zbornik izdali in nam je uspelo do 14 dni nazaj ta zbornik ušel. V zborniku je svoje osebne izkušnje z nadškofom zapisal tudi njegov nekdani tajnik Andrej Sajem. Ta se nadškofa spominja kot zelo sočutnega, pozornega, duhovnega, predvsem pa kot človeka dialoga. Tega povabila, da sem sodeloval pri zborniku, sem zelo vesel, tako da sem lahko nekaj svojih izkušenj, ki sem jih sam doživel z nadškofom Šuštarjem, ki so mogoče malo manj poznane, tudi podelil v širši javnosti, ker javnost ga pozna z enega vidika, jaz sem pa bil z njim tudi velikokrat zelo sam. Trebanci pravijo, da se ga spominjajo, kot da bi bil še živ, saj so imeli z nadškofom veliko stikov. Pogovor z njimi so bili tako vsebinsko bogati, kratki, ampak smo bili zelo veseli, smo še izmerili njega. Tako da se ga danes še veliko se ga ljudje pač spominjajo. Zbornik po besedah Franceta Dolinarja, vodje nadškofijskega arhiva v Ljubljani, odkriva nove poudarke o življenju nadškofa Šuštarja, ki so bili v dosedanjih prikazih nekoliko zapostavljeni. V decembru, času obdarovanj, si nekateri ljudje žal ne morejo privoščiti niti osnovnih stvari. Zato je prav, da jim pridemo naproti in jim pomagamo, k dobrodelnosti pa spodbujamo tudi najmlajše. Tega vodila se držijo tudi v Dolenjskih Toplicah, kjer so z dobrodelnim bazarjem in novoletno prireditvijo priskočili na pomoč družini Rajk izpod Hoste. V jedilnici osnovne šole so pripravili tradicionalni bazar, na katerem so se predstavili osnovnošolci. Letošnja posebnost je pa še ta, da na bazarju prodajamo tudi izdelke, ki so nastali v okviru podjetniškega dneva, ki smo ga organizirali v okviru mednarodnega projekta Erasmus Plus z naslovom Mlad podjeten evropejec. Vsaka oddelčna skupnost se je predstavila s svojimi izdelki, izkupiček pa bodo namenili za nove potrebščine, ki jih potrebujejo pri pouku. Danes tukaj prodajamo voščilnice, ki smo jih naredili na interesnih dejavnostih, delamo različne vrste. Tlele imamo obeske za navrata, broške, svečke pa ogrlice. Ste to sami izdelali? Ja, pa vse smo tudi sami pobarvali in oblikovali. Poleg srečelova in številnih drugih izdelkov so se obiskovalci lahko tudi posladkali. Mi imamo danes pa zelo prijetno sladko pravilo. Pečemo palačinke za donacijo naših otrok 3. in 3. B razreda. V telovadnici osnovne šole pa so pripravili dobrodelno prireditev za pomoč družini Rajk, na kateri so sodelovali tako osnovnošolci kot otroci vrtca Gumbek.
je Matej naš nekdanji učenec, zato smo se tudi odločili na šoli, da denar od prodanih vstopnic od novoletne prireditve namenimo v ta sklad, na, se pridružimo tej akciji, katero pa vodi in usmerja območje Združenja Rdečega križa Novo mesto. Otroci so se predstavili z glasbo in plesom, nastope pa začinili z dobrodelno noto. Semiški kulturni center je bil minulo soboto prizorišče 11. revije klasičnih baletnih šol in društev Slovenije, na kateri so se zbrali mladi baletni plesavci med 9. in 19. letom. Društvo baletnih umetnikov Slovenije pripravlja revijo vsako leto v drugem kraju, tokrat prvič v Beli krajini. Dolenska Bela krajina je mogoče res malce zapostavljena, ampak to pravzaprav ne zapostavljena v tem smislu, da sem ne bi hotel prijeti, ampak je dejansko na tem področju najmanj baletnih šol, najmanj baleta. Moram pa povedati, da se semičen dogovarjamo, da bomo v naslednjem letu večkrat gosti tega odra. Odra, na katerega je tokrat stopilo okrog 200 mladih plesavcev iz cele Slovenije in v 19 zelo različnih koreografijah predstavilo klasično baletno umetnost ter uprizorilo predstavo polno elegantnih gibov in prepletajoče se otroške energije. Za številne otroke je to priprava, ki traja skoraj celo leto. Seveda so vmes interne produkcije, pa so nastopi za starše, mogoče tudi kakšno gostovanje, pa vendar ne. Na baletnem podiju se srečajo pa na tej reviji. Revija nima tekmovalnega značaja, daje pa možnost mladim plesavcem, da se predstavijo in primerjajo med sabo. Balet kot umetnost je sila specifična. Balet je načeloma poslanstvo, zato si rojen ali nisi. Verjetno je najlepših poklicev, ena najlepših umetnosti, ampak istočasno tudi precej specifična. Bolj kot talent je pomembno trdo delo. Tukaj bližnic ni. Pri baletu se vse vidi, pravi baletna pedagoginja Vauk Pestirjeva. Seveda lahko pri pravilnem vodenju to zelo dviga samozavest, predvsem pa notranjo disciplino, ki je seveda za kasneje v življenju še pa še kako pomembna. Jaz bi si želel, ne, da bi se Bela krajina vzpodbudila, pa da bi tudi tukaj začele rast razne baletne šole. Bomo videli, mogoče pa. V Sloveniji je sicer balet zelo razširjen. V Beli krajini na Dolenjskem in Posavju pa je bolj prisoten sodobni ples, dodaja Rode, ki v minulih 30 letih odplesal veliko vidnejših vlog klasičnega in sodobnega baletnega repertoarja doma in po svetu. Ob koncu še prijetno druženje z dedkom Mrazom. Vodilo veselega decembra na Dolenjskem je, da 5000 otrokom spravijo nasmeh na obraz. Poglejmo, kako je dedek Mraz v samo enem dnevu obdaril prek 1300 otrok iz novomeških krajevnih skupnosti. Tako so otroci ob spremljavi skupine Mladi lovci priklicali na odr dedka Mraza, ki je že komaj čakal, da spet sreča vse otroke. Danes moram reči, že 1300 otrok, še nekaj jih prihaja meni in radost, veste, to je radost. Otroci so vedno veselje, ne? In upam, da bo tudi v naslednjem letu tako. Ampak vam, dragi gledalci, vesele in mirne božične praznike, srečno in zdravo novo leto 2018. Srečno! Polne roke dela imajo tudi pridne snežinke, ki spremljajo dobrega starega moža. Mi se tle pač slikamo z otroci, ko čakajo v koloni. Tudi dedek Mraz rad prisluhne marsikateremu na svetu snežink. Ja, uboga nas. Ja, tudi mi njega. Letošnja predstava in darilo sta bila povsem v znamenju ptičev. Saj so vsi otroci dobili ptičjo hišico, semena in knjižice o pticah. Medtem, ko je lovec Toni povedal poučno zgodbo o skrbi za te lepe živali. Vsako leto se nekako potrudimo, da naredimo tudi malo poučno, leto se še posebej poučno glede na darilo. Vse skupaj se nekako sopada, torej čudovita predstava, lepo darilo, vse iza tematika in res vsi uživajo in so zadovoljni. Mi smo zelo srečni, da smo po tako napornih 2-3 mesecih dela uspeli danes poklicati dedka Mraza, da je prišel in da je razdelil prvih 1300 daril med otroke iz mestnih krajevnih skupnosti.
Nad dogodkom že skoraj pol stoletja bdijo v Društvu prijateljev mladine Mojca. Dedek Mraz se bo od vseh otrok poslovil 30. decembra na novomeškem Novem trgu. Leto 2017 čisto zares počasi jemlje slovo, a časa za izpolnitev obljub imate še nekaj. Prijeten večer še naprej.